Spoštovani in dragi gostje, spoštovane domačinke in domačini, tukaj ste lepe Sladke Gore, gasilke in gasilci, vsi, ki ste danes tukaj zbrani in skupaj doživljamo ta trenutek tega slovesa, ki bo prav gotovo ostal v Sladki Gori zapisan v nadaljevanju tiste knjige, ki jo je Sladka Gora pod vodstvom župnika gospoda Metličarja že izdala in je bilo zapisano pod naslovom Skriti biser. Tako se počasi biser za biserom lahko odpira, ampak preden prideš do njega, je potrebno iskati in vlagati precejšnje napore. In tudi pri tem lahko rečemo biseru, tem novem domu tukaj na Sladki Gori, je bilo leta nazaj kar precej iskan, precej stvari, ki jih je bilo treba dogovoriti, precej razmišljan. In danes je ta biser, če temu tako lahko rečem, tukaj pred nami. Vem, da sem pred leti nazaj, se vemo, kar dolgo sem že na funkciji, hodil na gasilske občine zbore v stari dom, tukaj si vemo, kje je bil. Navadno je bilo mrzlo, toliko, da se ni sam dom ožgal zaradi peči, ki je bila zakurjena. In takrat so me navadno čisto, moram reči, tako korektno in vljudno popraševali, no povejte, gospod župan, ljudem, kdaj bo pa lahko gasilski občni zbor ali pa še kaj drugega v drugih in drugačnih prostorih. Težko je bilo odgovarjati in obljubljati kar tako, ker gre le za veliko in pomembno stvar, vendar ko smo nekako zastavili besede, kot so sami sladkogorčani zlasti pobudnika Jože Čebular in takratni predsednik krajevne skupnosti Vili Novak, moram reči resnično z prijaznostjo in korektnostjo, stopila do mene in smo potem skupaj se začeli resneje pripravljati na projekt, ki ga danes odpiramo, so stvari res počasi stekle. Dom, ki je danes tukaj, je sad seveda skupnega dela, vemo, velikih dejavnikov. Od tega, da je bilo potrebno poiskati lokacijo na Sladki Gori. Vemo, da je Sladka Gora območje zaščitenega kulturnega spomenika najvišje vrednosti in tudi vsaka lokacija ni bila primerna. Na starem mestu, kjer je bil dom, zavod ni dovolil gradnje. Na lokaciji za šolo je bilo tudi nekaj razmišljanja, se ni dalo. No in potem smo našli to lokacijo tukaj in tudi z lastnikom zemljišča, z župnijskim uradom Sladka Gora, z gospodom župnikom Rokom Metličarjem, smo lahko potem tudi vse stvari dogovorili in izpeljali ta odkup. Res je, da je marsikdo nekoliko pomišljal, da je nekoliko blizu pokopališča, vendar življenju prepletamo vesele in žalostne trenutke in menim, da ne bo to nič motilo in nič narobe. Seveda, lokacija je bila in potem se je začelo tudi z vsem ostalim delom. Projektant, arhitekt, gospod Igor Recer, je sprojektiral ta dom. Moram sicer reči nekatere stvari drugačne, okna recimo, nekatere stvari v notranjosti, ampak menim, da smo jih lahko skupaj uskladili v objekt, takšen kot je danes. Iskreno se mu zahvaljujem za vso dobro sodelovanje, ki smo ga imeli skozi celoten ta projekt in pripravo projekta. Prav tako iskrena hvala izvajalcu, podjetju GIS gradnje, ki je prevzelo delo na osnovi javnega razpisa in zgradilo prvo fazo in potem tudi to drugo fazo, tako da tudi z podjetjem in njihovimi delavci in vodjem gradbišča tukaj smo lahko stvari usklajevali, že prav je bilo večkrat verjetno potrebno tudi se temeljito usesti in kaj doreči. Hvala nadzornim, ki so vodili nadzor na to gradnjo, gospodu Lojzetu in Nataši Rovan, podjetja Navor iz Celja. In menim, da je bil nadzor takšen, da je dom narejen tako, kot mora biti po vseh predpisih. Želel bi se zahvaliti tudi mojima vsaj dvema sodelavcema s strani občinske uprave. Gospodu Petru Planinšku, ki je skrbnik tega projekta tukaj na Sladki Gori in Bojanu Žabrlu in pa seveda vsem ostalim, ki so strani občinske uprave sodelovali kakorkoli po svojih službenih dolžnostih.
Seveda ne smemo pozabiti občinski svet, ki je o projektu izgradnja doma na Slati gori razpravljal, ga na predlog, ki smo ga pripravili v občinski upravi, uvrstil tudi v proračune let, ki so za nami, mislim, da kar 4 leta je tole trajalo. Tako da resnično hvala lepa in verjamem, da že v četrtek, namreč ta četrtek nazaj smo imeli tukaj sejo občinskega sveta in bili so prisotni večina občinskih svetnikov in mislim, da z velikim zadovoljstvom tudi bili prisotni pri sadovih dela, ki so ga tudi sami potrdili. Zahvalil bi se rad tudi domačinom, predsedniku krajovne skupnosti in hkrati predsedniku gasilskega društva Gorazdu Močniku, ki je z ekipo krajanov in krajank sodeloval tudi pri tem podvigu. Zlasti ostrešje je tisto, ki je bilo prispevano strani Sladkogorčano, pa tudi veliko drugega dela je bilo tukaj upravljenega in moram reči, da je bilo to sodelovanje ves čas gradnje izredno dobro. Marsikdaj se zgodi med gradnjo, ki traja del časa, tudi kakšna napetost, vendar koliko sem lahko ugotovil, je ves čas bilo tu potrpežljivost in vsakdo je verjel, da se bo ta projekt končal. Projekt se pa tudi lahko končal, kot smo slišali, ko je bila dana možnost, da smo se prijavili na razpis ministrstva za kmetijstvo, na projekte za razvoj podeželja, za izgradnjo domov na podeželju in tam uspeli dobiti iz evropskih skladov skoraj 240 tisoč evrov. Tako da tudi s te strani smo hvaležni vsem tistim, s katerimi sodelujemo na ministrstvu in danes je tukaj direktor agencije za kmetijske trge in naj prenese našo zahvalo sodelavcem v njihovi službi. Hvala tudi vsem strani upravne enote inšpekcije, službi in vsega, kar je bilo potrebnega pri tej izgradnji, da smo seveda prišli do konca. Celotna investicija je vredna slabih 1 200 000 evrov. Kot ste slišali, del, ki je bil prejet iz Evropske unije oziroma z teh skladov z ministrstva za kmetijstvo, je bil v višini blizu 240 tisoč evrov, razliko smo prispevali iz občinskega proračuna. V celotni tej vsoti je zajeto od zemljišča, projekta in vsega, kar je vezano bilo na to izgradnjo. Skratka, 1 200 000 evrov je tukaj, sedaj se nekako poosebilo in bo danes tudi sprejemalo vse tiste, ki boste znali oceniti in spoštovati delo, v katerega je bilo zelo veliko vloženega. Spoštovani zbrani, Slatka Gora je kraj, ki že po svojem imenu nekako pritegne. Marsikdo je sicer v Sloveniji zamenja Sladkim vrhom, ampak vseeno jaz menim, da bomo ta dva kraja, ki nosita oba naziv Sladki, tudi razmejili in se tudi razmejuje. In ta kraj, naj s tem domom, ki ga je dobil, z vsemi dejavnostmi, ki so tukaj, namreč zelo aktivna so društva, ki so nekatera že tradicionalna, gasilsko, športno, turistično, ki je nastalo pred nekaj letih, z šolo, ki ima tole mladež in oddelkom vrtca, ki smo ga odprli pred 2 letoma in pa seveda vsemi skupaj, ki tukaj živite, da bi znali skupaj uporabljati ta dom za namene, ki so tisti, ki so potrebni, da je lahko v nekem kraju življenje prijetno. Verjamem, da bo tukaj veliko veselih dogodkov ob različnih praznovanjih, srečanjih. Tudi v kakšnem žalostnem dogodku se boste verjetno zbrali in prepletali vse tisto, kar nam življenje ponuja. Skratka, mi smo bili odgovorni za to, da vam to pomagamo narediti. Ta dom imamo tudi nekako za svojega. Sam osebno moram reči, da sem izjemno vesel, da je ta investicija uspela, da je končana, da je poplačana in da je že sedaj v pomladnih dneh in mesecih, ko je že bilo v tem domu kar nekaj prireditev, že pokazala, kako je bil ta dom na Slatki gori potreben in kako je lepo sedaj, ko je stari dom izginil in se pred nami odpira prekrasna veduta sladkogorske podobe cerkve z vsem tem ambientom okoli cerkve in prekrasnimi vinogradniškimi legami. Naj vas vse to spoštovanje sladkogorčanke in sladkogorčani vodi k temu, da bi v tem kraju radi živeli, da bi zlasti mladi, ki so tukaj, ostali v tem kraju, s tem namenom je tudi ta dom zgrajen, da bi pripomogel k temu, da bi se začutilo to sodelovanje in ta moč
medsebojne povezanosti in da bi se kraj tudi v prihodnje razvijal. Jaz verjamem, da bo tako. Dolgo vas že poznam, verjamem v vas in spoštovane Sladkogorčanke in Sladkogorčani, želim vam, da bi v tem domu in pa vsak v svojem okolju, tudi v vaših starih domovih, živeli prijetno in dobro. Lepo se imejte in danes naj bo za vse skupaj veseli dan. Hvala vam.